Na nocojšnjem dogodku, že tradicionalnem dogodku Slovenskega gledališkega inštituta. Vsako leto se namreč pogovarjamo z aktualnim prejemnikom ali aktualno prejemnico Borštnikovega prstana, tega najvišjega odličja za igralsko delo v Sloveniji. Letošnji prejemnik je igralec Branko Šturbej in mu najprej iskreno čestitam za to nagrado. Čestitke. Nocoj se bova skupaj sprehodila po igralski poti, kronološko, morda bova kaj v času preskočila, odvisno od tega, kako se bodo pokazale določene vezi. Vabljeni, da prisluhnete najnemu pogovoru. Naj še na začetku opravičim našega direktorja, ker je trenutno zadržan. Mogoče se nam pridruži kasneje, ampak za začetek pa pogovor in kot se za kronološko pot spodobi, začniva pri začetkih. Naj povem še za začetek, da se poznava že kar dolgo časa. Imela sem namreč kot študentka to čast, da sem lahko sodelovala pri predstavi, v kateri je Branko Šturbej tudi igral kot gostujoči igralec v novogoriškem gledališču. Tako da se bova tikala, ne? Torej, kot rečeno, Maribor, rojstno mesto. Maribor velja že dolgo, danes posebej, za zelo gledališko mesto, tudi v smislu produkcije recimo mlajše generacije, mladih ustvarjalcev, še dijakov, tako rekoč eden od centrov mladinske ustvarjalnosti. Recimo prva gimnazija zelo skrbi z gledališko šolo. A je bilo tako tudi v tvojem času, v tvojih gledaliških letih? Najprej dobro večer vam, da ste prišli. Nisem delal nobene reklame, pa da bi bilo več ljubim, da vam ne bo dolgo čas. Seveda, jaz sem bil na dobri gimnaziji. Tam je bila kar ena uspešna skupina pod vodstvom dveh profesorice in profesorja, ki sta zelo skrbela za to življenje, da smo se mladi vključevali v gledališko življenje. Pravzaprav je to bil nek indic, ker me je ta profesorica Planinšek se je pisala, vprašala, če me zanima teater, ker opaža, da imam neke po njenem mnenju, ker je mogoče talent. To je bil prvi prisluh nekomu, da me je nagovoril na to temo, da bi jaz imel talent, tega si nisem najbolj predstavljal, da je to resno mislim. Takrat sta bili tudi Boris Ostan in Maja Blagovič, čeprav sta bila eno leto pred mano, ampak v tej dramski skupini smo sodelovali. Tako da je pravzaprav ta krožek in to delovanje krivo za to, da sem začel razmišljati o tej temi. Čeprav je moje življenje v gimnaziji potekalo v enem grozljivem strahu, kaj bom počel v življenju. Se mi zdi, da mogoče celo malo preresno, pa nam za nekega najstnika. Ampak me je res mučilo in sem si najprestavno izmišljeval nove poklice in raziskoval, a me to zanima, a jaz sem za to. To so bili, kaj vem, od sociologije, kulture, do psihologije, do skratka sami, tudi medicina, ampak pravo, novinarstvo. V nekem pogovoru sem zasledila tudi defektologijo. To pa, ko se je rodil moj nečak, kjer so bile ene hude stiske pri porodu in se je rodil zelo tvegano. In je tudi nekaj časa se ni vedel, kako bo z njim. In takrat me je to pretresno, sem začel prebirati malo knjige, kakšne posledice so lahko glede na to diagnozo, ki jo je takrat dobil. In me je začelo to zanimati. Seveda k sreči se je fant zlizal in ni postala nobena ta diagnoza resnična. Pri meni je pa tudi usahnila želja za defektologijo. V bistvu, seveda potem pa ta ljubezen do gledališča, ki so nam jo tudi vcepili v šolah, čeprav so mnogi, seveda, tako kot je to zmeraj,
bili precej nesrečni, da so morali hoditi na te predstave, takrat so bile to malo bolj obvezne, takrat se mi zdi, ne vem kako je zdaj, no, ampak takrat je to bilo skoraj obvezno in smo morali hoditi gledati predstave, smo vzeli abonmaje in tako. Spomnim se zdaj natančno kakšnih predstav, seveda pa tudi nisem imel pojma, da bi jih ocenjeval. Nek vstop v to pa se mi je zgodilo na gimnaziji. In takrat je pa deloval že v Mariboru Tomaž Pandur s svojim tespisovim vozom, ampak jaz sem takrat bil že na akademiji, no in potem sem gledal, takrat je on delal še kot gimnazic Mrtvec pride po ljubico od Svetlane Makarovič. No in na tisti predstavi sva se spoznala in potem kmalu tudi začela sodelovati. S tem še, da on bil še zmeraj gimnazijec, no pa je pa tudi on naredil sprednje izpite na akademiji in nadaljna pot je znana, njegova, mislim. Kaj pa sprejemni izpiti potem po seveda odločitvi za akademijo? Dostikrat so igralci, s katerimi smo se pogovarjali, delili kakšne zanimive zgodbe, kaj se je dogajalo zanimivega na sprejemnih izpitih, oziroma kakšna preizkušnja je to bila. Vendarle so bile na akademiji neke velike avtoritete, ki so vzbujale strahosppoštovanje. Vsaj takšen vtis sem velikokrat dobila, ko sem poslušala te zgodbe. Seveda, to so bili gospe in gospodje, ki smo jih seveda občudovali in se jih strahovali. Jaz ne vem, jaz sem imel takrat tako, če sem iskren, tako malo ambivalenten odnos do tega. Na nek način niti nisem verjel, da bom naredil. Spremne izpite sem imel zelo dobro, mislim dobro, alternativo, ne, na novinarstvo. Se spomnim še, ko sem prišel en dan prej, pred spremci v Ljubljano in seveda sem znal tiste tekste na pamet, ampak nisem se kaj dosti trudil, da bi ti zvečer še kaj ponavljal. Mi smo šli malo v življenje, zvečer malo luftali po Ljubljani in naslednji dan je pa seveda žal. Moj zgodnik je bil ta, da jaz sem imel od poezije to ljudsko od Zupančiča Le komu poljubil bi dlan. In meni reče, mislim, da Korun, profesor Korun, no pa dajte še, pa daj še Le komu poljubil bi dlan. Jaz se gledam, kaj imam s tem? Pa me gledajo, pa gledamo pesem. S katero pesem? Od Zupančiča. A je od Zupančiča. In prvi vers se seveda isto ponovi. Le komu poljubil bi dlan in umolknem. In nisem enostavno znal naprej, ampak ne iz strahu in iz treme, ampak samo z lenobe, ker nisem vse malo ponovil, ne. No, in potem, ko sem mi dovolili, da malo prečitam, sem potem seveda to poznal, ampak seveda je, takrat je, danes nas je na teh spremcih precej več, takrat jih je bilo, mislim, da so bili 4 ali 5 in to se mi je zdelo, da je dvorana polna teh avtoritet in se seveda počutiš majhnega, ampak. Kako je bilo pa sicer na akademiji takrat? Sprašujem tudi v odnosu do današnjega trenutka, ko sam poučuješ na akademiji že 2 desetletji in so se tudi stvari nekoliko spremenile, seveda v skladu s časom, nove generacije prihajajo, nekoliko, mislim, se je svet spremenil in temu je tudi prilagojen način študija, mislim, tudi gledališče se je spremenilo s svetom. Pa odnosi, ne, kot sem omenila prej, strahospoštovanje, ne, mogoče so danes tudi malo drugačni odnosi v odnosu učenec-učitelj, no, če tako rečem. Seveda, treba vedeti, v kakšnem stanju je bilo gledališče takrat. Ne. Takrat še, ne vem, če sploh še obstajala koreograma, ne. Kaj šele kakšni performativni teatri ali nastopi ali karkoli, niti stand-upov ni bilo, so klasične monodrame, čist klasični oblik, hočem reči, da ni teatr imel pač tist psihonaturalizem, Stanislavski je bil alfa in omega in tega smo se držali, tako da smo sledili seveda tema
psihičnemu realizmu. Danes ni več tako, ne? Danes je seveda mnogo več oblik in študenti so tudi po tej strani veliko bolj, bom rekel, informirani in razgledani, kot smo bili mi. Pač enostavno ne obstajalo. Tujino smo seveda hodili se voziti gledati, predvsem Nemce. Nemci so bili za nas alfa in omega. Takrat ta nemški teater je bil, recimo, Peter Steinu, nekaj izjemnega, to smo vsi občudovali. Takrat sta bila v ospredju v slovenskem gledališču predvsem Dušan Jovanović, recimo, potem Zvone Šedelbauer je bil izjemno aktiven, potem Dušan Mlakar in Dušan Jovanović in popolnoma različne estetike in popolnoma različni pogledi na gledališče, od angažiranega do obrtniškega, če želimo, pa ne mislim soditi, ampak to smo imeli na razpolago, s tem smo se lahko dičili in to smo lahko občudovali ali se pa zgražali, se ni bistveno. To je bilo naše kulturno področje, gledališko področje in imeli smo seveda neke svoje idole v teh slovenskih gledališčih ali pa celo sama gledališča. Mladinski teater je veljal za absolutno alternativo, takrat za nek avantgardo. Ljubljanska drama je veljala za nek standard, ne, MGL za meščansko gledališče, tako naprej. Takšne pridelke smo jim dajali slovenskim gledališčem, tudi Maribor in Gorica, vsi svojo tradicijo. Pa moram reči, da, ali pa narobe sodim, ampak danes, ko razmišljam, ko sem že v teh letih, pa že lahko delam neke inventure, se mi zdi, niti če prav spomnim tega, kar sem slišal v pogovorih z ustvarjalci takrat, ni bilo niti neke pretirane želje po nekih spremembah. Znotraj predstav, ja, da bi se ena predstava, da bi počela, pa da preseže, ampak bi pa se sam teater želel se sforsirati in postati malo bolj ambiciozen, se danes tudi ne, če je tako, no, ampak takrat je bilo to skrajno, ne vem, mogoče me Marika udarila, ampak mislim, da je bilo tako sem jaz dojemal tista obdobja, ker sta že skoraj da isti letnik, no. Se mi zdi, da danes študenti, da se vrnem k vprašanju, so mogoče na neke načine zbegani, mi pa tudi seveda, ker zdaj vemo, čemu naj dajemo prednost, tem njihovim željam in okusom ali temu, kar naj bi standard gledališke igre kot take pomenil. Seveda se pa ta standard tudi spreminja, spreminjajo se vaje, spreminjajo se vstopi v proces, tudi pedagoški, ne samo igralstva, da se neki drugačni pristopi z novimi vajami, z novimi pogledi. Tako da je danes bolj vetrovno, smo bolj na prepihu, takrat smo bili pa v tistem bazenčku in smo tam čufotali po svoje, kot si se znajde. Tudi včasih je veljalo, mogoče nekaj tega še danes prisotnega, da so recimo določeni avtorji primerni za določeni letnik. Recimo v 3. letniku se je delalo Shakespearea in v letniku ste ga delali tudi in takrat je že nastopila ta vloga Richarda III., ne, če se ne motim. Ja. Tudi, mislim, Severjeva nagrada, prva gledališka nagrada na tvoji poti je v bistvu sledila tej vlogi, oziroma še v vlogi Petruča v Ukročeni trmoglavki, dve stvari, ne? Ja, Shakespeare seveda, zakaj v 3. letniku? Vse danes se isto ukvarjamo, mogoče se vrne malo na to procesuro, zakaj je temu tako. Prvič vers, ne, je zahtevna oblika in z verzom se ukvarjamo šele v 3. letniku. Lahko je seveda izjema, če je neka generacija letnika izjemno talentirana in zmore že prej se ukvarja, da preskakuje recimo te stopnice. V 3. letniku in mi smo imeli Jamnika, ki je bil, moram reči, izjemna avtoriteta, čeprav je redko prihajal na ure, ampak recimo on je imel
za razliko od drugih profesorjev, to metoda, on nikoli ni stopil na oder. On je rekel, ne, to je prostor igralca. On je komuniciral z nami zmeraj tako iz parterja na oder. Medtem ko kakšni drugi profesori, ne, oni so šli kar na oder in to so tudi pošpilali komu ali pa. Jamnik tega ni počel in mi je Jamnik tudi znan, potem mislim, da je gospod Astoria, Maribor, Petan, bi hotel napisati knjigo. Enkrat me je ustavil in je rekel, da bi v Jamniku rad napisal knjigo, zato ker se mu zdi, da ko je delal neke analize pa statistiko, da je izhajalo največ talentiranih igralcev, ki smo se potem zaposlevali tako v ljubljanski drami ali pa ki smo pač dobili delo, takoj se ni važno, kje je glavno, kje smo dobili delo, da prihajajo to študenti izpod Jamnikove profesure. Jaz ne vem, če je to čista resnica. Korun je imel seveda spet neko svojo metodologijo. Zdaj, kaj bomo vprašali še? Ja, v bistvu sva začela govoriti o Shakespeareu, avtorju v tretjem letniku, da je danes tudi to, ker je vers, ampak Jamnik, potem smo nekako pošli. Mi smo se takrat nekako drugače ukvarjali s tem Shakespearem kot igralsko naloge. Vsi smo upravljali na igralske naloge, nismo imeli nekih konceptov režijskih. Šlo je bolj za neke etide, igralske, naloge, kako vstopiti, kaj je ta vers, kaj je v ospredju, kaj je gib, kaj je razmišljanje, kako to združujemo. S temi bazičnimi stvarmi smo se ukvarjali. Danes recimo sem prepričan, da to, kar so mi takrat počeli, nikakor ne bi zadovoljevalo nekim normativom ali pa danes se predvsem študenti režije predvsem bolj ukvarjajo z idejami, kot pa s prostorom igre. Zdaj, ali je to kriva šola, ali je to sploh treba iskati krivca in soditi o tem, ne razmišljam, vem pa, opažam pa to razliko. Zdaj, seveda se tudi jaz kot mentor moram temu nekako prilagajati in iskati znanja drugje. Jaz jih na šoli v svojem študiju nikjer nisem pridobil, ker jih nam profesori so nam predavali druge stvari in o tem so bili izjemni nekateri. Tako da se še danes uči ne samo Richarda III, pa še kaj drugega. Jamnik je tudi tisti, ki te je povabil v dramo, v uprizoritev Mroškove igre Peš. In recimo v tej igri je med drugimi igral tudi Janez Albrecht, od starejših igralcev. Ljubljanska drama je pa potem postala za 4 leta tudi tvoja matična gledališka hiša. Kako so bili pa tam odnosi v smislu teh avtoritet? Omenila sem Albrechta, bil je tam tudi Cavazza, recimo v tej uprizoritvi, pa še kdo. Kakšni so bili odnosi? Spet sprašujem, zaradi tega, ker so včasih govorili o tem, kako se je uveljavila neka hierarhija v drami. Ja, bila je seveda izrazita hierarhija, ampak mi smo bili nekako navajeni tega in že to, kako me je povabil profesor Jamnik, recimo ni mi je rekel med predavanji na šoli, mali, jaz delam v Mariboru, a bi ti delal v drami, ti ponujam vlogo. Ne, tako se danes dela, najbrž, ne. Kje pa on me je, takrat ni bilo mobitelov, ne. Jaz pridem domov v petek, živel smo v Mariboru, zvoni telefon in na telefonu Fox, prvič, kje je dobil številko? Ne vem, nismo dal številke, že to me je čudilo. No, na kar me je pa povabil k sodelovanju, nisem mogel verjeti tega in tudi, moram reči, navajati z njim, nisem kaj dost spregovarjal, razen to, kar je bilo nujno z samega procesa dela, nobenih osebnih stikov, tako pa nisem imela, jaz sem, takšna avtoriteta je bil, da smo vsi kar bežali, se ne se pogovarjati. In
spomnim se, ko sem prišel prvič dol v ta tako imenovani klub, trač bar, karkoli smo mu rekli, zdaj ga ni več. Tam zagledaš noč Štefko Drolc, Majda Potokar, Boris Kavaca, Albrecht, sami velikani. Meni se je zdelo, da prihajamo v sanski svet. Ne. Zdaj si del te ekipe naenkrat. No, travme pa seveda so nastale pol, ko sem moral prebrati svojo prvo repliko, ne, kako zdaj slišiš te glasove, ki so tako tekoči, tako in seveda navajeni vsega, zdaj ti pa tam čisti začetnik in kako zdaj vstopi, da boš enakovreden tem glasovom in tem nalogam, ki jih opravljamo. Bilo je zelo, moram reči, na začetku manj traumatično, ampak so me kar hitro. Tone Albrecht je bil ena čudovita oseba, on me je takoj vzel kot svojega sina, tako da z njim je bilo sodelovanje res tako enostavno, tako lepo me je vodil v tem plejadi tega krutega Mroškovega teksta. To je zgodba, ki danes žali Bog nihče ne uprizarja več in se čudim. To je največja drama o beguncih, pravzaprav očetu in sinu, ki bežita v vojnem času, dobro, z neke preteklosti, ampak tema je ista in ta usoda teh dveh, fotra in sina. No, tako da pa sploh kompletna ekipa, tudi absolutno Boris, takrat, če on je bil toliko star, takrat je bil tam enih 40 let, mora biti star ali nekaj čez. Je bilo, naenkrat se je to začelo mehčati, naenkrat se je zgodilo tako, da si pozabil, da si zdaj med temi veličinami se je to nekako kar zlilo. Najhuje je bilo takrat, ko so me predlagali, da se tikamo, ne. S to, recimo, Štefke Drolc nikoli nisem mogel tikati, čeprav me je milijonkrat rekla, da jo ne vem, nisem mogel, pa še kakšnega, no, ali pa kakšno gospod. In to obdobje, druga polovica 80-ih, prvi angažma v ljubljanski drami, je bilo pomembno kljub temu, da v bistvu res tisto zlato obdobje je še ne sledilo, ampak v tem prvem obdobju so pa vendar nastale določene vloge, ki so pa v bistvu vendarle vzbudile pozornost javnosti. Omenimo na primer Matija iz Brechtovega Puntila, druge vloge, no recimo pa delo z Meto Hočevar, ne. Kalevala, Antigona. Ja, jaz sem kar, moram reči, zelo veliko srečo, da sem dobival pomembne vloge nekih mladih zaljubljencev samo, tudi že kakšne, ali bolj, kot se je takrat reklo, mladostne karakterniške like. To seveda sem se zavedal tega, s tem pa, da sem istočasno dobival vabila tudi v Trst in so mi tudi takrat dovolili, da sem lahko šel dvakrat ali trikrat, sem celo delal v teh 4 letih, ker sem bil 4 leta samo v ljubljanski drami najprej, preden sem šel v Maribor. Tako da sem v teh 4 letih že 3-krat tam gostoval in ja, mi je ta pot se nekako, bi rekel, po zaslugi Jamnika, ki me je dobesedno pripeljal v ljubljansko dramo, ker sem bil šele v 2. letniku akademije. In ja, seveda, takrat si že del nekega ansambla in sreča je bila takrat, da ne vem, kdo je šel v pokoj, da sem lahko takoj vstopil v angažma, ko sem končal akademijo. Z različnimi režiserji od Koruna, Mete Hočevar, Šedelbar, Dušan Mlakar. Največ pa v tistem obdobju sem delal pravzaprav prav z Meto Hočevarjevo in pa s Korunom. Tako da 2 Shakespeare celo smo delali takrat in Vihar in Sen kresne noči. Torej za 4 leta je bilo kar nekaj, kar bila neka številka, no, teh vlog, da sem, ki sem jih takrat upravljal. Tako da sem si še ustvaril neko svojo pozicijo takrat tam v drami in mi ni manjkalo nič, moram reči.
Ja, ampak je vendarle sledila odločitev za prehod v Maribor na povabilo Tomaža Pandurja, ki je pa tudi zelo mlad prevzel vodenje gledališča, 25 let mislim, da je bil star. In v bistvu celoten čas njegovega direktorovanja si potem... Ne, celoten. Jaz sem kakšno leto, dve sem šel prej. Ja. Tako da leta 89, oziroma 90 mislim, da 89 je bil najprej Faust, potem pa angažma pa z letom 1990. Ja, to vse, kot sem rekel, no, to je bilo najprej strani kolegic in kolegov v drami, da sem nor, ne, da odhajam v provinco, iz ljubljanske drame, odhajaš v provinco. To je bilo absolutno nerazumljivo za mnoge, pa še s nekim začetnikom in tako. Ne bom pozabil, ko je Tomaž prišel k meni, jaz sem stanoval tam na Vidovdanski, ni bilo teh mobitelov, no in pride en večer, tam okrog 7:30 s tekstom, tako pod pazduhom in pravi, da ne pridi, delali bomo. Kaj, on je ravno kar končal akademijo, ne? Ne, končal, delal je že Svetino, seveda v Mladincu je delal Šeherezado. No, takoj po tej predstavi je pa on dobil možnost oziroma vabilo, da prevzame, oziroma se celo sam prijavil na razpis, da bo prevzel Mariborsko gledališče. No in pride s tem tekstom, pravim, kaj pa imaš, kjer tekst pa je to, pravi Goethe, Faust. Jaz mislil, da si izmišljuje, da, ne vem, mi bomo zdaj 25-letniki se ukvarjali z Goethejem, ne, se mi je zdelo absurdno, malo naivno in nimamo šans, ne. In tudi sem dvomil v to, da je on, da se bo to mesto, da mu je ponujeno in tako. Ampak se je to res zgodilo, jaz moram reči, bil tudi sam presenečen na tem. 4 leti še ni bil 25, jaz sem bil 28, on pa 4 leta razlike med nama. In nisem enostavno mogel verjeti, da je prevzel teater. No in mi dal kakšno noč za premislek in sem se odločil, da bom zapustil ljubljansko dramo, da gremo v Maribor. No, in občudujem ta svoj pogum, da sem takrat se tako odločil, ker mislim, da je temeljno vplival na moje življenje v gledališču in da sem naredil absolutno pravo stvar. Pa tudi kljub temu, da so bile recimo take vloge, kot sva jih omenila že v ljubljanski drami, v tem mariborskem obdobju, so se pa kar zvrstile vloge iz velikih tekstov, Mefisto iz Fausta, Vojček, potem v bistvu Ludvik XIII iz Treh mušketirjev in tako naprej. Mislim, za tako mladega igralca to vrstne nosilne vloge je, mislim, verjetno kar v bistvu preizkušnja, kako bi rekla, izziv, ja. Ja, seveda. Sreča je ta, da nam je Tomaž omogočil tudi delo z drugimi režiserji. Vse to sem že govoril, no se sigram zdaj, ker sam sebe na pozlanju, da slišim, da govorim iste stvari, ko sem že stokrat povedal, pa se vam opravičujem, če nocoj ne bom res nič novega, če se slučajno kaj prebrali. Tomaž je takrat imel, to, kar sem prej govoril, da recimo noben teater, tako sem jaz takrat vsaj percipiral, to mogoče se motim, ni imel neke želje po nekih spremembah, po nekem, da je teater želi spremeniti svet, če hočemo. Pardon, mladinski teater je imel, to je dejstvo. Medtem ko ostale gledališča po Sloveniji pa nikakor. In Tomaž se je najbolj zgledoval, se mi zdi, prav v mladinskem teatru. Seveda je tudi njegova prva profesionalna režija bila tam in je se tudi tega malo nalezel, pa sicer sam je že imel to v sebi kot ustvarjalec, kot kreativec. No, tako da je, takrat se je začelo to teatrsko življenje, govorim zdaj
pravzaprav gledališče spreminjati. Vodil je k nam zanimive režiserje iz tujine, vodil je gledališčnike, dal je možnost mladim. Tako da moram reči, on kar precejšen pečat in precej ostro zarezal v ta gledališki prostor slovenski in seveda s tem doživljal veliko polen pod noge, samo precej je bilo slabih, bom rekel, odzivov, kritik na njegovo delo in na naše delo. Iz kakršnihkoli razlogov, lahko so upravičeni ali ne, ampak hočem reči to, da mu absolutno ni bilo enostavno. Sreča je pa to, da smo se lahko učili, recimo, da je pripeljal od Pavla Maggelija do Janoše Kice v Maribor, pa še drugi so režirali, jasno, no, z drugačno gledališko estetiko, poetiko in se učiti. Sem imel neizmerno srečo, da sem se učil lahko od teh velikanov, ne, ki so prihajali sem. In to mi je bilo, mislim, to bila absolutno ena izjemna šola, ne, hkrati pa izjemno užitek, ne. Tomaž je res skrbel za to, da smo, da je bilo delo užitek, ne pa da je bilo delo, ne vem, muka, napor. Seveda smo pa bili zapisani temu teatru, tam smo živeli v tistih luknjah 7 let. Pa tudi ustvarjalni procesi so bili daljši, ali se motim, ker iz določenih zapisov se mi je zazdelo, da se je recimo zelo veliko časa posvetilo temu raziskovanju, tako rekoč, da se je tudi recimo od predstave do predstave, recimo s Pandurjem konkretno, ne, veliko pozornosti posvečalo prav, recimo, mislim, delo igralcev tudi z vlogo, ne, ni bilo tako, da je recimo on uveljavljal samo neko svojo vizijo, ne, ampak je v resnici tudi nekako pričakoval ta vložek, ja. To je bila, moram reči, neke vrste sprememba v razmišljanju, ne, med igralcem in režiserjem. Prej ni bil tak odnos, režiserji so ponavadi imeli koncept, idejo, vsak lik mu je bil v glavi zabetoniran in igralci smo pa sledili, v narekovaju, tem vizijam, ne, odnosov, likov. Zdaj se sliši kruto, ni bilo čistko, spet ne, no, vse so bile določene, ampak tako, na splošnem bil tak odnos, ko se je teater govori postavljal, ne. Tomaž je to precej spremenil. Tomaž je dal igralcem izjemno svobodo, seveda s tem, da si moral imeti neke temelje na tem, tudi ni sprejemal vsake neumne ideje, ampak znal je takoj razbrati, kaj je pomembno za predstavo, kaj je pomembno za nek prizor, za neko situacijo. Tako da smo soustvarjali, lahko rečem, in smo bili tudi, dostikrat smo se počuli kot soavtorji, ne samo izvajalci, ne, tako kot je bilo včasih, da je igralec več ali manj izvajalec neke režiserjeve zamisli. Tomaž je tu zelo, čeprav je imel te svoje sanjske svetove, ki jih imel v glavi, seveda si se moral na nek način umestiti v to, ampak kot rečeno je puščal izjemno svobodo in izjemno je sodeloval z igralci, čeprav je sam dostikrat priznal, ne, vsaj na začetku, da ne zna vstopati v ta prostor igre, da to prepušča igralcem. On je nametal recimo neke ideje, zdaj ti si vzel neko idejo in si jo to idejo začel razvijati in preizkušati in je bil navdušen, ali pa tudi ne, kako je kdo znal iz tega narediti kaj pomembnega, drznega. Ja, Tomaž je bil neke vrste, moram reči, vsaj zame, da smo subjektivno, na nek način nek reformator, ki se mi zdi, da je takrat že odšel potem najprej v Nemčijo, pa pol v Ameriko, je ta prostor že takrat malo zazeval, ta njegova odsotnost je malo odzvanjala
In po njegovi vrnitvi nazaj v Ljubljano in z njegovim odhodom v večnost se spet pokazuje, kako spet zdaj manjka, ker se mi zdi, da je zdaj bil nekak njegov čas. Prav ti trenutki našega bivanja na tem planetu se mi zdi, da bi on se znal najbolj zdaj znajti, no, ker nam manjkajo sanje. Tudi sama sem želela preskočiti potem v čas njegove vrnitve oziroma ponovnega dela v slovenskem gledališkem prostoru, ker takrat je pa nastal ponovno Faust in v bistvu ponovno vloga Mefista. Se je delo z njim spremenilo v tem obdobju, se pravi 2015, mislim, da je bil Faust. To je bilo kar veliko, 25 let od prvega. Ja, spremenilo, seveda neka zrelost, to je jasno, ampak spremenilo se je to, da on v tem študiju drugega Fausta ni imel ekipe pod svojom, tako kot bil Maribor, vendar je bil takrat direktor in umetniški vodja. Tukaj je bil zgolj režiser. On pa potrebuje moč, potrebuje, da ni odvisen niti finančno, ali če si nekaj izmisli, moram to dobiti. Zdaj, če sem režiser, se to spet tako ne more zgoditi, ker direktor ne bo tega podpiral, ne bo finančno omogočil tega. Tako da se mi je zdel tako, kot da ima prerezana krila, nekako ni mogel nekam poleteti. Ta občutek sem imel ne samo pri Faustu, ampak tudi še prej, ko smo delali Richarda III. V drami. Že tam je sem čutil to, da nekako, kot da so ga privezali na tla, da iz nekih stisk, mogoče osebnih, nekako ni samo to, da bi nekdo to prerezal, da bi, če se mu ne bi zgodila ta prezgodnja smrt, bi se mu mogoče lahko se njegova ustvarjalnost mnogo bolj zaplovala. Recimo v Španiji je po mojem delu boljše kot potem v vrnitvi v Ljubljano. Ne vem, to je moje mnenje, zdaj kaj je razlog, pa žal Bog, ne vem, pa to če bi vedel, ga ne bi povedal. No, rekla sva, da je Pandur povabil tudi druge režiserje iz tujine. Je prišel Paolo Maggielija, tudi Janoš Škica, s katerim pa sta naredila, to je režiser, s katerim sta naredila največ predstav, 19, če se ne motim. In v mariborskem času so nastali Trije mušketirji, tudi Kafkova Amerika. Za ti dve vlogi si prejel nagrado Prešernovega sklada in vloga iz Kafkove Amerike je, če se ne motim, tudi še vedno tvoja najljubša. Ja. Ne vem, ta Kafka, nekako občutek imam, da ga razumem, da mi je blizu. Sploh pa Amerika, ker je ta naivnost tega Kaja, tega ubogega Karla Rosmana je ta svet, jaz mislim, da to spet današnji tekst, žal mi je, da noben več tega ne dela, te krutosti nad nedolžnimi ljudmi, nad ljudmi, ki bi jih morali samo pustiti pri miru in bi sami dali od sebe vse, za človeštvo, govorim, ne zase, mislim za njega. In to, kako te trejo, kako lomijo, kako te zbijajo, je boleče gledati. In to se mi zdi, da je, pa ni mi bila predstava zaradi tega, ampak predvsem, kako je izvedena dramaturgija romana. Se mi zdi, da je to iz tega romana narediti takšno priredbo je vredna, ne vem, najmanj Prešernove nagrade za priredbo. To je izjemno težko narediti. In tle je Udovičić
naredila fenomenalno. Tako da smo se samo prepustili temu toku in domišljiji in mislim, da je ta predstava bila tudi za Maribor takrat kar pomemben del nekih gledališkega dogajanja za tisto obdobje. Vem, da je Pipa narekel, da je to bila, takrat, ko je gledal, on je ocenil kot predstavo desetletja v slovenskem prostoru. Ne zaradi mene, govorim zaradi predstave, zaradi Kice. Ta predstava mi je, so pa tudi zelo blizu in vse še druge, tako da. Po drugi strani pa recimo pri Treh mušketirjih, to je bila pa recimo ena bolj komična vloga, po recimo obdobju manj komičnih vlog. In nekje sem prebrala, da sta s Kicem zasnovala, oziroma da je nekako njegov napotek bil, da je malo Monty Pythonsko stilizirana ta vloga. Ne vem, če je bilo kaj na temu. Ne, on je takrat, prvič lik je, spet smo pri adaptaciji, ne. Ker je spet Željka Udovičić ista, ki je delala adaptacijo, ki je spet izjemna. Zakaj je ta komičen, ne? Dobro, nekaj Monty Pythonska, ampak ne vem, če meni se zdi bolj Blackadderska, no, kot pa Monty Python. Takrat je bil, se spomnite Blackadderja, mogoče kdo, to je bilo nekaj najbolj duhovitega. To je daleč od Mr. Beana, ker Mr. Bean je, ampak takrat je bil pa Atkinson v tem famozen, ne? To je bilo nekaj za naše čase takrat res nekaj duhovitega, tako kot je danes recimo na novo odkritje, pa ne na novo se je že, ampak vendarle še zmeraj Ricky Gervais, ne? Ja, ta vloga je v tekstu, mislim, vsi, če ne drugega poznamo filme, niso nikoli delali, da je to, da ne vem kako duhovita vloga, ampak iz takih neumnežev, kot je po mojem bil, se je fino igrati, ne, in je zelo hvaležen material, če se malo poigraš s tem in Janoš je to absolutno dopuščal in še celo malo želel še potencirati. Čeprav se takrat še nismo dobro poznali, ker to bilo na eno prvo srečanje. Jaz sem takrat, še celo se spomnim, imel neko drugo delo, nekaj sem mislil delati ven, pa najprej ne bi sodeloval v tej predstavi. No in potem sem se vendarle odločil, da bom ostal, tako da hvala Bogu, da smo se takrat srečali z Jančem, za Maribor je bila spet neka komedija, ki je pač Tomaž ni pač najbolj bil navdušen nad komedijami, sam bil zelo duhovit sicer, ampak teatru pa ni maral komedij. Kica je bil pa tudi drugačen kot režiser v primerjavi z Tomažem Kondurjem. On je recimo zelo, oziroma še vedno zelo izhaja iz besedila, tudi v bistvu spomnim se, ko smo delali Iluzijo Kornejevo, je imel prevod, pa je še en drugi prevod, pa v bistvu kljub temu, da ni slovenščina njegov jezik obvlada vse nianse, zelo mu je pomembno besedilo. Ja, včasih je bilo to tudi zelo naporno, ne, to zdaj za vsako besedo. Kje, zakaj, kako, kam jo vtakniti, tudi kje jo je našel, ali mogoče prevod napačen. Včasih je bilo to res duhamorno, ne, na vajah, ampak on je seveda neke vrste besedni sadist, mu jaz govorim, zato ker, in prav ima, ne, da, ker danes recimo gledam mlade, kako berejo dramska besedila, ne, kako jim to ni pomembno, ne. Ko so bolj najprej ideja, pa nek vtis, pa to je not, pa to imaš, in sploh se ne povezuje več in smo mi že neki Metuzalemi. Jaz se počutim včasih na šoli kot en starček, ki razlagam tam nekaj, kar njim, se ni pomembno, zakaj to reče, pa kaj to brez veze. Pa ne norčujem se iz njih,
ker na nek način lahko tudi tako gledaš na dramsko besedilo, absolutno. Če je snovalno gledališče tako močno, da mi je samo tekst neko izhodišče in ga jaz lahko nadgradim milijonkrat bolje. Samo moram imeti pa velika orodja, zato se pa bojim, da nimajo prav vsi teh orodij, da bi s teksti kar tako pometavali in jih briskirali ali pa se ne poglabljali, kaj za Boga je mislil s tem. Danes je tako, če ne razumem, kaj misli, črtamo to, to ni važno, to tudi ni važno. Pravim, ne sodi, to ni kritika. Zeitgeist. Ja, Janoš Špica je izkazal tudi zelo veliko afiniteto do romanesknih predlog. Ja. Ampak po drugi strani si pa delal tudi s Korunom romanesknih predlogov, spet na malo drugačen način. Spomnim se, da je Blaž Lukan v kritiki Idiota zapisal, da se je pa s to vlogo nekako vzpostavila vez med mariborskim in ljubljanskim obdobjem. Nekako tako je formuliral, da se je dokončno vzpostavila vez. Se pravi, povejva, leta 1996 se je zaključilo mariborsko obdobje in sledilo mu je ljubljansko, ki traja še vedno. In v začetku tega novega ljubljanskega obdobja oziroma kmalu po začetku je nastal tudi Idiot v Korunovi režiji in dramatizaciji. Ja, seveda navajen sem bil, ali pa razvajen sem bil v Mariboru na Pandurjev teater, karkoli zdaj že to pomeni. Ko sem padel nazaj, ko sem prišel nazaj v ljubljansko dramo, seveda sem rabil nekaj časa, da sem rekel, ta drama imela nek svoj duh, mariborski teater ima nek svoj duh, in zdaj to spojiti, ta duhova in se vključiti v to energijo novih soigralk in igralcev, terja nek čas, nek napor, neko željo, ne samo z moje strani, pa tudi z drugih, da se te naše energije pa ti odnosi začnejo malo mešati, pa da iz tega kaj nastane. Seveda jaz sem bil v Mariboru 7 let, se v drami ljubljanski tudi marsikaj spremenilo v tem času. Prišli so nove kolegice, novi igralci, od Polone Juh, pa Bojan Emeršič, Bakovič, Nataša Barbara Gračner, mnogo mladih, ki so v tem času, tam v tem obdobju že delali. Tako da se je tudi duh ljubljanske drame in igralska energija zelo pomladila in postala zelo prezentna. Takrat, ko smo se prej omenjali, so vladali posamezniki, močni stebri, ki so vladali z svojimi avtoritetami in o tej hierarhiji, o katerih sva govorila. Prej se je to v tem obdobju ponovno seveda marsikaj spremenilo in se zdemokratiziralo, v duhu demokratiziralo. Tako da je Korun izbral predvsem mlad ansambl, je imel na razpolago vsaj za te osnovne graditelje, te likvi, od Nataše oziroma Anastasije Filipovne pa do Miškina, do Rogožina pa vseh teh likov. Ob seveda najimenitni Štefki Drolc je neka nova energija, ki je, moram reči, od Koruna začela zanimati. Vsaj po pogovoru z njim sodeč, ki mi je razlagal, je rekel, da me je začelo zdaj končno zanimati delo z igralcem. Star je bil pa 70 ali nekaj čez. Kako z teh letih, zdaj šele te zanima delo z igralcem. Kaj si počel 50 let, mislim. No in je to čisto resno formuliral in je rekel, da njemu so se zdeli igralke, igralci in marionete, s katerimi ona dela kar če, zdaj pa jemlje nas za sogovornike. In da je
to zasluga neke mlajših generacij. Je rekel, da pač starejšo generacijo ni zmogel komunicirati na ta način, čeprav dvomim. Mislim, da to pri njemu mogoče bila kakšna nečimrnost ali kaj drugega. Merjenje moči. Tu tega ni bilo treba, ker smo ga vsi jako spoštovali, vedel je, da je naš Nestor, vedel je, da je guru in je lahko komuniciral seveda na ta način z nami. Unega pa niso imeli za guruja, ne? To je težje najbrž. In na nek način je bil guru, seveda. Bil je car, ne, oziroma je car. In je tega idiota, moram reči, tako enostavno, tako enostavno smo se, tako enostavno je vodil, nič ni bil nervozen, ker smo ga poznali odprej, če je bil nervozen, pa zelo našpičen, pa nikoli ni. Čista sprememba. In seveda smo potem zlahka se predali, se mu dobesedno vrgli v naročje in delali, mislim, bila tudi ena prvih, ki je po dolgem času trajala 5 ur, ne, publika ni bila navajena v ljubljanski drami več kot 4-3 ure dolgih predstav. 5 ur je pa dolgo, ne. Tako da, ja. Korun. Tudi v bistvu teoretsko se je pravzaprav ukvarjal z igro, ne? Zelo veliko tudi pisal o tem. Ja, se je napisal čudovito knjigo, umetnost igre, ne? Biti z igro. Izjemno zanimivo štivo in točno on je bil neverjetno, si je zapisoval dnevnik, vsaka vaja je prišel domov in je pisal dnevnik in nam je naslednji dan poročal. In bil je pa pri tem dnevniku tako natančen in tako pronicljiv, da smo eno klobok dol, ker to ni bil dnevnik. No, prišel je, zamudil je, ali pa ni znal teksta, ali pa ne vem, ne. Ne, vsak napredek ali vsaka napaka jo je znal profesorsko analizirati in jo tudi nam potem predati. Izjemen, to je bil zame tudi izjemen študij. S Korunom je potem nastala tudi uprizoritev Macphersonovega jeza, ki je pa posebna tudi zato, ker je bila na repertoarju 16 let. Blizu 200 ponovitev je doživela v mali drami. In tudi mala drama, ki je žal ne bo več, oziroma je v bistvu predstavljala poseben prostor, ne? Tudi v smislu čisto te uprizoritve, čeprav vem, ne? Ker zaradi teh nizkih stropov je v bistvu, mislim, ta uprizoritev nekako drugače zaživela. Ali se motim? Ne vem, nikoli nisem razmišljal o tem, ker smo tudi veliko gostovali s to predstavo, ni bilo, mogoče zgolj zaradi našega občutka, ne, to je pač ta igralski občutek, ki včasih ima pač, da se počutimo bolj varne, ne, če je prostor sam po sebi realističen, ne, teatri so odprti, in se ta intimnost, občutje, naše občutje intimnosti zmanjšuje. Ne? Če pa je strop, imaš pa občutek, da si res zaprt. In če smo šli pa na gostovanje, so bili ti stropovi visoki, seveda smo zgolj zato, ko smo bili navajeni na on prostor, bili malo zgubljeni. Dobro, to so naši občutki. On je začuda, ne, ker Koruna smo poznali, oziroma ga poznamo kot nekoga, ki se bodisi ali ukvarjal s Cankarjem, ali z Danetom Zajcem, ali s Strnišo, tu se on počitil najvarnejšega in najmočnejšega. Pa Dostojevski, recimo, ne, celo s tem, da ga je sam adaptiral in naredil teh 13 slik. Se je pa lotil enega zapitega, bi rekel, Macphersona, ne, zapitega. Tudi že, ko so mi ponudili vlogo, da bo to on režiral, berem tekst, mislim, to bo nekaj, ne. In ta tema
tipov in te gospe ali te ženske, ki se mi sploh ni zdela njegova tema. In me prav zanimalo, kaj za Boga on vidi, da to si predstavljaš, da bi to rečiral, ne, kdo bi tako, ne, Mateja Poležnik ali kdorkoli, ne. No in seveda so te zgodbe, ki jih pripovedujejo si med sabo v tem lokalu, ti tipi, ta ženska in ti odnosi, so bili še kako njegovi, no, da jih je on malo po svoje razumel, pa je bila tudi sjajna ekipa, tako da je bilo tudi to užitek delati. Pa on je bil zelo, seveda še bila zadnja režija, pa mislim, da je bila Totenberg, v Ljubljanski drami. Sem hotel vprašati, če je bila to logična posledica nekako, ne vem, se mi zdi, da so določene mislim, mogoče je najti kakšne sorodnosti, no, in tekstoma. To tekst, sem, ne vem, kaj ga je pičilo. Vem pa, da je imel nekje sam zapisal, pa sem zdaj pozabil, kje, nekih svojih, to v debeli knjigi, ali pa nekje dal izjavo, ne vem, nekje sem program prebral, kako je imel obdobja, kako se z katerega igralca ali igralko zanimal in se intenzivno ukvarjal z njim, ne. Jaz sem prišel na vrsto po Šugiju, to je zapisal nekje, da ga pa zdaj začelo nekaj to zanimati, pa v glavnem, izbiral si je in je potem tudi o tem pisal, kar je zanimivo, ne, to ni zamolčal, pisal je, nikoli pa se z nami o tem ni pogovarjal. Nikoli pa, da bi nam rekel, veš, kaj za me pa to zanima, kaj o tem, nikoli ene besede ne o tem. Pa, ko smo začeli prebirati te njegove zapise, pa smo bili malo tudi, se spomnim še z Ernejem, smo se tako, kaj piše. Tako da je izjemno koristen, seveda za slovenski teater, ki je itak neprecenljiv. Mislim, da bi slovensko gledališče brez Mileta Koruna bilo jako revno, revnejše in mi je žal, no, da ne bo delal več. Še enega režiserja moramo omeniti, ki je tudi pomemben za slovensko gledališče, to je pa Dušan Jovanović. Z njim sta pa med drugim seveda naredila monodramo, ki je tudi nek poseben format gledališča, Karajan C. Ta predstava je nastala v produkciji Primorskega poletnega festivala in v bistvu je to Jovanovićev tekst, njegove tudi režije. No, smejem se zato, ker Dušan je bil tak otrok včasih, je znal biti otrok včasih, no in ga imam na sumu, da ni pisal tega teksta zame, čeprav mi je to rekel, ne, takrat. To znaš, to ste, to ne. Oni se pogovarjala z Rifletom, enkrat mu pravi, ti veš, da bo delal Dušana tole, Karajan C. Tako je zdaj naslov. Sem kaj? Je rekel, bi jaz ni bil tako, ne imel drugačen naslov. No, po glavno, bil je otrok, no. In jaz sem bil pa navajen, jaz nisem znal delati, recimo, je rekel, pridiva pri meni doma vadla, ne. Sem, kje bila vadla? Ja, pri meni doma bila vadla. Sem pa, če ne doma vadil, in pridiva k njemu in je imel tam v Trnovem še prej, no, prednji je kupil tle flet, tle stanovanje je bil tam v Trnovem stanovanje. Tle je ena majhna kuhinca tako in me posadi tam za mizo, tle je bil štedilnik, je rekel, a boš kavo? Sem rekel, ja bom. No, daj ti kar govor, In začel je kuhal kavo. In jaz govorim tekst, sem rekel, kaj ne morem, jaz to ne znam tako delati. Torej, on je bil genialc. Oboževal sem ga, res. On je imel eno, njega si moral res imati kot enega posebnega človeka. On je danes govoril, tvoj jutr spremenjeno, vse postavil na glavo. Jaz sem ga dobesedno oboževal. Prvič je bil pa tako dostopen in je to svoje srce, ki, če ga je odprl, ni ga vsakomur. Če bi odprl, tako ga je ponujal, na tle imaš, raztrgaj me,
izjemen je bil. Jaz sem enostavno rad sem bil v njegovi družbi, rad sem delal z njim, ker kot rečeno, s Jamnikom nisem bil rad v njegovi družbi. Tudi s Korunom včasih na začetku, saj ni bilo najbolj enostavno biti v njegovi družbi. Z Dušanom ne, z Dušanom je enostavno, nas je zaobjel in je tak karakter, najbrž je to povezano seveda tudi kje si rojen in vse ostalo. Ta njegova karizma in ta odprtost in ta je mene navduševala, čisto po drugi strani. Hkrati pa mislim, da je od vseh teh, ki sva omenjala, vse te režiserje in režiserke, imel največ ludizma v sebi. Ne? Čeprav je bil zelo rad angažiran v teatru, zelo politično angažiran, ampak je bil pa čisti zelo velik približek ludizmu, kot pa od katerikoli od teh drugih, katerih smo se pogovarjali. Ne, da oni niso imeli, so, ampak čist neke vrste drugega ludizma, kot pa ga je imel Dule. Ja, in tudi ta tekst je ludističen in zanima me v bistvu, kakšna preizkušnja je pa recimo monodrama za igralca. Pa monodrama s takšno količino besedila. To je res skoraj 1 uro je dolga predstava, pa non-stop besedilo. Tekst, ki ni imel nobenih opor, nisi se, tudi asociacije, si delam, tudi se učim tekst neke asociacije, tako je zapleten, da nisem mogel, mislim, učil sem se tako, kot da sem debil in da mi ne gre nič v glavo in res sem se z muko učil. No, pol, ko je pa to steklo, sem pa strahovito užival, je pa sva si nekako izmislila, da je to izjemno hitro, sem govoril, in je bila kar rušno, ampak kot rečeno, nikoli več. Prvič, to sva delala res da v okviru Piranskega festivala, oziroma Primorski poletni festival, ampak v bistvu sva to delala v nek vlastni produkciji. No, in da se je to še lahko igralo, kdo je že bil nama organizator, da je rihtel predstave. Vem, da sem vozil se potem sam v Avstrijo in iti na predstavo, da se sam voziš in sam si tam sceno postavljaš in sam si tam nikoli več ali tako, v lastni produkciji. Če si v teatru, to drugače imaš vsega, ki ti pomaga pri tem, to je bilo pa, to ni govora nikoli več. Tudi danes, takrat ni bilo stand-upov še, takrat ni bilo teh oblik performansov, klasična monodrama, kot monodrama z nekimi pravili, z nekimi gledališkimi pravili. In ta Karajan je bil tudi seveda del tega sveta, hkrati pa že malo, vsaj po dramaturgiji, ki je precej bila, veliko neniza neke dramaturgije, da ima gledalec se počuti varno v poslušanju in gledanju izvajalca, da se počuti varno v razumevanju, kam se zgodba pelje. Zelo je ta tekst razgrajen, retrospektiven, pa kar nekaj naprej, pa spet retrospektiven. Tako da si nimaš kaj pretirano izmišljevati. Tako da so včasih kakšni gledalci po predstavi prihajali k meni, pa me spraševali, kaj pa gre točno? Tako da, Dule je pa užival, imel najraje taka vprašanja. Super. Ker je znal fajn odgovarjati, vse si je smislil. Je pa bila to le ena od vlog zunaj matične hiše, se pravi ljubljanske drame v tistem času. Veliko si sodeloval
omenila sem že Novogoriško gledališče, omenila sva že Trst tudi, pa tudi drugje, recimo Ptuj, potem leta 2009 znova v Mariboru je nastal Pergint, tudi zelo pomembna vloga v sodelovanju z Janošem Kico in še drugje. No, v zadnjem času recimo je kar veliko sodelovanja z mini teatrom in tam je nastala uprizoritev Kdo se boji Virginia Woolf, ampak povejmo, da v bistvu si Đorđa igral že drugič, ker prvič si ga igral pa v Mariboru, v mariborskem obdobju, ko je režiral Ratko Polič. In se mi zdi, tako če gledam, da je mogoče ta vloga bila za tisti čas kar zahtevna. Mislim, da... Ja, jaz sem bil takrat star, nekaj čez 30. Sej Đorđ ni star več v tekstu, ampak to so malo prilagodili zaradi, Olbi je preredil predvsem zaradi Liz Taylor. Ja, jaz nisem takrat bil še zrel za to vlogo nekakor. Tudi Rac je imel takrat en koncept nekega rock'n'rolla. Ne vem, zakaj Rac tega ni takrat igral, kot bi moral, ne. Jaz enostavno nisem ne vem, včasih se zgodi, da te doleti neka vloga, ki je lahko eno leto ali pa par mesecev prezgodaj ali pa prepozno, da ni tega stika, kot če te ujame v pravem trenutku. Jaz osebno mislim, da me je ta vloga zdaj v tem trenutku pač ujela v pravem trenutku, da je to razlog, no. Lahko je še kje drugje, ampak zame najbistvenejši je pač ta, da nisem bil dovolj zrel. To ne pomeni, da zveni, kot da žalim Ratka Poliča ali pa so igralke in igralce. Ne, jaz osebno sem imel prav težavo takrat s to vlogo. Pa sploh ni bila sama postava, ne, konec koncev je bila odlična Ksenija Mišič, tako da Mogoče res smo navajeni, da so recimo starejši igralci, zaradi tega me je tudi mene osebno začudilo, ko sem nekako preračunavala, ni se nekako spojil, ni bilo stika, no, predstava je bila, ampak ni pa bilo te kemije, ni se zgodilo, no, bila je predstava, ni bilo življenje, ta predstava se mi zdi, imam precej več, ampak zgolj zaradi, kot rečem, nekega življenjskega izkustva, ali pa tudi igralskega, ne vem, najbrž obojega, no, ampak druga stvar je pa to, da je Ratko bil takrat zelo naporen. Res je bil naporen. Nismo imeli prav veliko časa. Najprej, vse to so trači, ampak ti trači so anekdote, danes nisem več trač. Najprej je šel ven iz projekta Ekart. Je bil žaljen, ker ga je Rac žalil tam nekaj, njaš pojma, ne. Prav tako, dobesedno. Potem je šla ven Alenka Tičkovič, isto, vsa objokana zginila ven, je ni bilo en teden. Stanemo mi sami, tudi sem rekel, Rac, samo še jaz ne grem, pa bo nič, ne. Pol je pa Ksenija se upadla mu, spet smo imeli pauzo en teden, da smo se zdravili od energij drugih. Tako da že samo vod ni bil, nismo dobro štartali. Rac je bil strahovito nervozen, to je bila njegova prva režija in hkrati absolutna želja, da bi to on sam igral z Mileno. Pa se nista, ne? Seveda sta, kaj da, ne? Kasneje je odrad, seveda, pardon, utrujen sem pa druge. Seveda sta in seveda, če ni zvenelo tako, kot si je on predstavljal, da mora zveneti, potem ni nam nekako dopuščal nekega, da bi mi malo vzdihali, ne, s svojim letom primerno in svojemu razumevanju
To je družbena kritika, seveda, ta tekst ni samo odnos med Marto, kako se znata, pa med Georgem, kako se znata prepirati. Ne. To ima širši kontekst, to je nek kritika nekih družbenih razmerij, nekega vse sorte od šovinizma, če hočemo, pa tja do vprašanje ženske emancipacije v družbi, razen če si Marta, to je drugo. Ampak takrat Raca to ni zanimalo njega, kot rečeno nek rock'n'roll, pa nismo čisto prav vedeli, kaj ta rock'n'roll pravzaprav pomeni. Ampak on je vedel, ni blefiral, niti malo, da si bil izjemno pripravljen. Ta tekst je on nosil v sebi leta in leta. Kako je bilo pa z Buljanom? Ivica Buljan je spet eden od režiserjev, ki je specifičen po načinu dela. Ja, on je predvsem neverjeten dramaturg, neverjeten, kako, hkrati psihoanalitik. Jaz zdaj delam z njim spet v Kranju. Ne vem, če poznam koga, ki tako analitično, psihoanalitično bere, zna brati tekste. To je jedno posebno branje, kako se skozi splošnega preide v posamezno. To ima nekako prirojeno, najbrž sem to tudi študiral, seveda študiral tudi to, ampak to izjemno dobro prenaša v pogovorih in ima izjemne, tudi tle, ko smo delali Virginijo, izjemne ideje, izjemno nas je znal informirati, izjemno nas je znal zastrupiti, izjemno nas je znal zmotivirati, izjemno nas je znal oplemeniti s to psihoanalizo, koliko smo mi bili sploh sposobni to dojeti, ampak smo se trudili. In s tem virusom, ki nam ga je odcepil, smo potem lahko zelo enostavno delali in se ni niti več kaj potem pretirano vmeševal, razen na kakšnih posebnih punktih, kjer je želel, da se kaj bolj poudarja v smislu odnosov. Meni je to bilo perfektno izkustvo, ja, da sem prav vesel, da sem delal to z njim, George. Zdaj je zelo dejavna v Slovenskem gledališču tudi generacija režiserjev mlajše generacije, recimo Nina Rajić-Kanjac, skupaj sta delala Požige, pa tudi, če se ne motim, sta skupaj mentorski par, pa tudi recimo drugi režiserji. Kakšno je pa delo z njimi, pa tudi recimo v odnosu, če pogledava, to so ljudje, ki so nedavno končali akademijo in mogoče ste se srečevali po hodnikih, pa ne? Od teh mladih sem delal z Dorjanom Šilcem, pa s Petrom Petkovškom, pa z Nino Rajić, z drugimi pa ne. Dorjan je ena posebna duša, vsak je seveda po svoje absolutno zanimiv in vsak ima svoj pogled, svoj vstop, svoje branje, svoje iskanje teatra v sebi. Od teh je pa atomska bomba Nina Rajić, ta je, mislim, te energije in te norosti, tega ludizma in tega razuma, po drugi strani te pameti in intelekta, je težko najti v tem prostoru, sploh, če je to mislim, to punco treba naravnost čuvati, da nam ne bo pošla v tujino. In ravno danes sva se pogovarjala in mi je rekla, da ja, že ima neka vabila, seveda v tujino. In mislim, da namesto, da bi jo tukaj zdaj res si dali odprte roke, pa ne samo ne, tudi če kakšnemu drugemu mlademu, jasno. Zdaj opazujem, se jim malo zapirajo vrata, včasih še pred daleč nazaj so bila ta vrata in bolj odprta, vsaj tako jaz mislim, da so umetniške vodje, direktori teatrov, zdaj se nekako ne odločajo več in ne vem, zakaj je prišlo do tega. Ampak Nina Rajić je pa ena posebna zgodba.
upam, da je, no, ko se ne bomo zgubili. Jaz sem razmišljal, kako mlade pravzaprav nagovarjati, kaj se dogaja. Zdaj ti mentori, režiserji, mentori svojih študentov, ki so izjemni v svojih umetniških stvaritvah. Zdaj pa pride mlad študent in ob tem profesor, ki je še tudi aktiven, včasih ni bilo tako, so bili samo na akademijah, niso delovali v gledališčih. Zdaj tu ta aktivnost se meša. Mislim, da je tu nek trenutek, kjer se ta stik ne zgodi. In se mladi režiserji preveč rekel temu, da ne bom narobe razumljen, ker se ta stik ne zgodi, kot da, ali pa tako rekel, no, kot da mladi ne upajo na nek način prerezati popkovine od svojega mentorja. Ne vem zakaj, to je samo moj občutek. Mogoče ne vsi, ampak tisti sploh, ki pridejo v spredja, se mi zdi, da se nekako ne želijo prerezati te popkovine. Dorian je recimo izreden estet, izjemno razgledan, ampak ne dobiva izkušenj, ne dajejo mu dovolj možnosti. Ne razumem zakaj, se so še drugi mladi režiserji, seveda. Žiga Divjak, ki je recimo že ima izjemno uveljavljen prostor, tudi on v slovenskem prostoru, ampak z njim nisem delal, to opazujem in gledam njegove stvaritve, ki se mi zdijo izjemne, ampak tudi on seveda se bo, zase je tudi na akademiji, pa upam, da mu to ne bo odvzelo časa, da bo delal še v teatru. Ja, vseeno se mi zdi, da je namenjen več prostor mlajši generaciji, kot je bil mogoče še 20 leti nazaj. Tako da, mislim, se mi zdi, da vendarle dobivajo priložnosti nekako več, kot je bilo včasih. To je sigurno, to je res, ampak tudi manj režiserk in režiserjev se je takrat sproduciralo, kot se jih zdaj. Recimo se spomnim, moja sošolka Barbara Hink-Samobor je dobila kar zelo hitro priložnost v ljubljanski drami, delala takoj že Brehta, Puntila in njegov hlapec Matej, ogromna predstava in so ji dali možnost, tako da so dobivali. Tudi Dragan Živadinov, ki je eno leto pred mano, je delal takoj v Mladincu, ali pa so delali, moram reči, ampak res pa jih ni bilo toliko, no. Mladi delajo zdaj, se znajdejo, imajo svoje poti, svoje teatre in so ustvarjalni, hočem reči, ni, da bi jih. Zanimivo pa to, da kažejo na nek način včasih odpor do institucionalnih gledališč, sami pa želijo vanje vstopiti. Tu mogoče niso pošteni, včasih so malo naivni v tem, kaj da je te institucije. Sami pa v kakšnih intervjujih potem izjavljajo, da ne dobijo prostora. Verjetno se je veliko spremenilo na akademiji, tudi s pridobitvijo novih prostorov na Aškerčevi. Mislim, akademija zdaj vse kaj drugega, kot je bila včasih na Nazorjevi, kjer je bil en mali odrček in samo en možen vhod. Tako da verjetno je to dobra pridobitev. Po drugi strani pa, če se navežem na prostore, drama je v fazi prenove in so začasni prostori na Litostrojski trenutno aktualni. Priznam, da osebno še ni uspelo iti tja, ampak je pa program na polno že v teku, tako da me mogoče zanima izkušnja iz prve roke. Jaz sem super izkušnje. Moram reči, da mi smo začeli s študijem Gorkega septembra.
zaradi nekih zamud, morali bi začeti prej, ampak 2 ekipi sta delali že konec avgusta. No in ko smo mi prišli tam 15. septembra v te prostore, so bili vsi obupani, vsi žalostni, vsi straumatizirani, kako ni pogojev, kako ni tega. Ok, meni se ni zdelo nič tako traumatičnega, ne vsi, no, ampak kakšen pa že. In jaz mislim, vsi smo pričakovali, vsi smo vedeli, da se selimo, ne? Seveda še zdaj vse ima v škatlah, tako kot če si seliš od doma, si ne takoj priješ vse, imam že vse prepreskano, imam vse narejeno. Ni. Teh pripomb sploh ne bi jemal resno in jih ne bi niti mentiral, mislim, da to ni pomembno. Mi se zavedamo, da bomo tam vsaj 7 let, ne? Pretiravam, ne, da po 10, ampak jaz se zagotovo ne bom vrnil v ljubljansko dramo na slovenski. Tam pa, mislim, prostor je prostor, ljudje smo pomembni, mislim, to, kar se dela, ne pa zdaj, kaj me briga, če ni garderoba takšna, kot sem jo imel tle, ja, tam pač ni, ne, kaj. Mislim, da se bojo tudi te misli, kakšnih posameznic in posameznikov umirile, ker vidim, da po še zapisu vsi se kritizirajo, pa nimamo garderob, pa nimamo, mislim, so garderobe, prisežem, da so garderobe, res pa, da imajo stopnice, da prideš do garderobe, ker so malo višje, ok, pa se pač malo sprehajamo gor in dol, nič ni drastičnega. Jaz mislim, da bi to moral biti izziv, ne? Ta prostor, ki sam po sebi zdaj moral spremeniti tudi repertoarno politiko, moral bi marsikaj spremeniti, tudi našo mentaliteto, mi se moramo prilagoditi malo temu, ne moramo zdaj tam delati meščanske ljubljanske drame na Litostrojski. Seveda bi morali imeti tam najmanj, kako bi znal tudi smen mladinski teater izkoristiti, ne? Ne, drama ne, mi bomo pa repertoarno klasično gledališče. Ne, nismo, ne moramo biti, v teh prostorih ne, ker ne paše tja. Vse se bo to starejši postajam, manj sem, kako bi rekel, neučakan in verjamem, da se bojo stvari same po sebi. Letos, pa drugo leto, se bo vse umirilo, pa tudi repertoar bo primeren. Vse se bo uredilo, da sem pripričan, resno mislim, niti malo nisem s tem, bi rekel, ciničen. Verjamem, ker prostor, jaz rečem, obeta. Če ga znamo izkoristiti, prostor izjemno obeta. Ta industrijska cona je nekaj tako grozljivega, da če tam ne najdemo mi vsebin umetniških, potem pa mi nismo umetniki, potem smo pa uslužbenci nekih javnih institucij. Super, to se mi zdi zelo lepa misel, glede na aktualne razmere, vprašanje, ne, seveda je bilo tako zastavljeno, glede na v bistvu sklep najnega pogovora, bi pa v bistvu imela eno tako res malo klišejsko, a vendarle je katera vloga, ki bi si jo želel še igrati? Ja, je. Dolgoletna želja, mogoče. Je. Želim si igrati recimo Don Quixota. To bi si želel. Sam sem se celo nekaj trudil delati ker imamo 3 čudovite prevode. Vsak je lepši od drugega. In najzanimivejši je prvi od gospoda ne bom se spomnil, ne bom se spomnil. Torej, ta prevod, jaz nisem vedel, da je slovenski jezik tako lep. To morate prebrati, to moraš prebrati, to je genialno. In prav ta prevod me je zanimal, ampak to, ne vem, če bom uspel, nimam časa, bi pa to zelo delal.
Super. Še ena, recimo, od vlog, ki sodi v to linijo epskih zgodb. Upam, da se bo uresničila. Sicer pa nasploh želim še veliko ustvarjalnih izzivov. Kot slišimo, si zelo zaposlen in upam, da bo še dolgo tako. Hvala. Ja. Hvala za pogovor in vabim na malo manj formalno nadaljevanje večera ob kakšnem kozarčku, recimo, da si še kaj povemo. Hvala. Hvala.